Ja, mogoče bi jaz, v bistvu, ja, to se mi zdi, da je en osnovni problem. Ko sem se pripravil na ta članek, sem malo pogledal tudi sistemsko, kako so šole urejene. In dejansko nimamo nobenih antidiskriminacijskih politik, na primer, ne, ki bi napisale, kako ne bi se šole obnašale, oziroma kaj se v šoli ne tolerira. Ne. Da, nikjer ni zapisano, nobenega člena nisem najdel nikjer, da je diskriminacija nesprejemljiva, kaj je podobnega. Ne. Tako da, to se mi zdi, že na tom nivoju nek določen problem, ker ni nobenega signala šolam, oziroma tistim, ki delajo v tem sistemu, da diskriminacijo se ne bo tolerirano. In zaradi tega ni neke tiste vesti, da mogla biti nična toleranca do diskriminacije v šolah. Ja, tukaj je tako, ne? Če smem samo odgovoriti, čeprav sem zdaj prevzela vodenje, če bom v neki drugi vlogi. Šola ne more mimo formalno-pravnega okvira države. In pri nas so te zadeve jasno postavljene na ravni ustave in zakona. Problem pa je, da seveda se s tem v šoli premalo ukvarjam, kako te formalne zapise na nek način v šoli udejanjajo. Tudi Evropska deklaracija o vzgojnem izobraževanju govori, kaj je ta osnovni nabor vrednot. Strpnost, solidarnost, človekove pravice, pravni država in parlamentarna demokracija. Ne? Znotraj tega pa se vzpostavlja davno. Je pa dejansko v tem vse, koliko spremljamo problematike, ki se zatevamo, absolutno pri najbolj. Smim se, ne, veš, bom šla tehnična domov. Kaj pa ne, tukaj le v strani absurdnost tistega, kar ste pripovedovali okoli anketnega starševskega zbiranja, ne, temeljnih vrednot, ampak a morda veste, kaj je Vox Populi rekel in kaj je postavljeno v prvih pet mest. Jaz sem slišal, ne, ta teh vrednot. Ne, hkrati, mislim, to je verjetno neka druga diskusija, ampak hkrati z tem, ko se je ukinul pravilnik, oziroma prej smo bili pravilnik o pravicah in dožnostih dijakov in bil tam nek vrednotni, je zdaj to prepuščeno posameznim šolam. Šole zdaj vzpostavljajo neke šolske rede in sama vsaka šola postavlja neke hierarhije. In v tem je tudi konceptualno problem. Na eni strani ni tega varovala, kjer bi lahko stvari pogledali v blizu in tako dalje. Recimo, jaz na teh srečanjih z učitelji sem ravno zadnji zvedla, naprimer, zapišejo v ta šolski red tudi to, ne, da prepovedujejo pri pouku vsaka pokrivala. Ne. Skratka, to zdaj šole rešuje na nek način, kjer nimajo niti zakonske osnove, v tem niso stvari narejene in takih zgodb je veliko. Ne. Tako da, jaz mislim, da bo na šolah prav zaradi vseh teh stvari, na kateri smo opozarjali, se bodo lahko postavili zelo veliki problemi. Na šolah bodo pritiski hkrati, pa takrat, ko se to ureja znotraj šol, seveda ta večina vedno na nek način zmaguje, ne, če ni teh nekih osnovnih varoval. Tako da ni zbrano niti to, vsaj ne da bi vedla jaz, pa se s tem relativno ukvarjam, kako so te stvari bile izbirane. Pa to so take splošne zadeve, ne vem, solidarnost, znanje in potem se potem to zapiše. Ne. Pri čemer je vprašanje, ali so sploh recimo določene vrednote, o katerih danes govorimo, sploh bile v tem naboru. Tako, ne? Sicer so imeli starši možnost, da dodajo kakšno, ampak zdaj vprašanje praviloma niso dodajali. Drugač pa kar zadeva formalne podlage, zdaj se tu s kolegom Šembrotom strinjam. Ne? Formalno so stvari postavljene tako, tudi cilji recimo osnovnošolskega izobraževanja, cilji konec koncev sistema vzgoje in izobraževanja, ki jih najdemo v ZOFI-ju, potem v različnih zakonih, ki regulirajo posamezne stopnje izobraževanja oziroma izobraževalne programe, tisti cilji praviloma so zapisani tako, da vključujejo tudi te temeljne vrednote, ki jih pojmujemo kot univerzalne, kot vrednote, na katerih pač mora temeljiti izobraževanje in vzgoja v šolah. Problem so pa seveda, kolikor sem jaz tudi razumel tekste, ki so tu objavljeni, res v samih kurikularnih podlagah, ne, v tem, da preprosto po eni strani učni načrt učiteljev res ne
niti jih ne obvezuje k obravnavi določenih problematik, ki bi jih bilo smiselno obravnavati, ne? Niti jim ne daje nobene podlage ali pa zelo malo podlage, da bi sploh začeli razmišljati o tem, na kakšen način se recimo obravnave neke take problematike, kot je homoseksualnost, lotice. Ne? Tako da potem dejansko ne, je preko tega kurikularnega manka logično, da v šolah teh vsebin ne srečujemo. Ne? Če pa so pa seveda dostkrat postavljene v ta kontekst, ko pravzaprav se človek res vpraša, ne, ali je bil opravljen nek resen premislek, ko se je te kurikularne dokument postavljalo ali ne. Ne. Ali bi sem nekaj rečem, to tako abstraktno tega, ki so človekova pravica. Ne? Jaz se ne čudam, da me učitelj s tem težave, če pogledate že bolj enostavno področje. Pogledajte učbenike vse tam do 5. 6. razreda osnovne šole. Tam se otrokom vse razlaga s sličicami. Otroka se sploh ne pripele do tiste osnovne abstrakcije, ki bi na osnovi katere bi bil zmožen koliko toliko misliti neko celoto. Se ne čudim, da potem je na tem področju totalna zmeda. Ne? Ko moraš pravzaprav doma za to, da otroku razložiš, si pomagati z enciklopedijami in ne vem čem, ne? Da vsaj razume, zakaj so ravno pri družinah, imate afriško družino, pa narisane, pa imate slikce spot je afriška družina, tam nekje je štiričlanska družina, nekje je enostaršovska družina, mislim, kaj, ne? Kak ne pa otrok na osnovi tega abstrahira kriterije družinske pluralnosti, ne? Skratka, mislim, da je to že tak zelo banalen nivo, ne, ki je znam biti problematik.